Živijo, jaz sem Peter, dobrodošli na kanalu V naravo. Danes se potepamo pa spet po Julijcih. Za svoje izhodišče sem danes zbral Ruski križ, se pravi tretja serpentina ceste na Vršič. Ja, lovim še zadnje dneve, ko se da tlele zastonj parkirati. Sicer ne vem, kdaj bo začela računati, ampak verjetno da kmalu. Današnji cilj je pa Kraljica Škrlatica. Plan je tlele so spet do koče v Krnici, naprej gor v Krnico, pa potem čez Kriško steno gor na razpotje pod Križem. Grem za Dolkovo špico, verjetno še na Dolkovo špico skočim na Škrlatico. Pa videli za nazaj, a bom delal krog mimo bivaka 4, pa gor proti Križu, ali pa se bom po isti poti vračal sem dol. Mogoče pa celo v vrata dol se stopim, pa naročim prevoz do Ke, ker se z mano tudi starša danes. To je to, plan za danes. Vreme je obljubljeno super, čeprav trenutno je sam zelo dobro, ni pa super. Bomo videli, kako se bo razvijali. Tako da, pejte zraven, pa bomo videli. Tukaj bi izgleda kar orang vetroloma. Žal. Sem v skrbnika koče dobil glih na cigareto, sem malo poklepetala. Že ne, dvakrat prej sem malo poklepetala. Se pravi, prejšnji turi, ko sem tle min delal, tak prav prijeten možakar. In tudi tukaj v Kornici, tudi vedno, ko sem se vstal, je bilo prijetno in sploh polka, itek sonček pride, je cool. Tudi ena taka super ideja za družinske izlete, tle okoli Kranjske gore, da skočite naprimer sem do Kornice in po zimi in polet. Po zimajo takrat, ko so lepi vikendi, ker lepo vreme, malo kar odprt. Tukaj je bilo tudi razpotje. Se pravi, ko sem prišel do koče, če plevo zavil, bi šel na Špik. Naravnost je pa, ste videli, tablo. Kele do vrha, do Melišč se vzpnemo, pa se pa levo gor v steno podamo. Pa pridemo že do Križa. Na to stran je pa edina markirana pot in na Špik. Ko pridemo do tegale, do te Hudourniške struge, je zelo privlačno zgleda, da bi jo prečali, ampak vam povem, da pot se nadaljuje tukaj po desni gor.
Ob zadnjem prečkanju struge pod temi stenami je pa tudi še možnost, da dotankati vodo, pa do Kriških podov oziroma do Škrletice in nazaj ni nič. Jaz imam danes spet sok lubenice s sabo, sem včeraj zvečer sočil, mi je pa med tednom je klical Ciril, on je dela na TV Exodus, kjer se tudi teli naši izleti predvajajo. Vsak torek, tam okoli 10, pol 10, lahko pogledate, sigurno boste našli med svojimi kanali na TV-ju tudi TV Exodus. In mi je rekel, da mu je par gledalcev pisali, da ne povem, kaj jem. Takole med turami. No. Za zajtrk ta smuti, ki ga dostikrat tudi pokažem, ki ga jem, je sadje. Pač sezonsko sadje, trenutno imam fige, breskve, pa kaj sem še danes, banane. To je tudi, ko bom nazaj prišel, me v avtu isto čaka. Med potjo imam ponovadi banane pa datlje. Danes imam zraven še suhe hruške pa suhe fige. To v glavnem več ali manj sadje jem, no. Ali pa skoraj vedno sam sadje. Zato ker enostavno me hidrira, mi ni treba toliko vode s sabo nositi oziroma tekočine. Energijo ti da, sladkor je energija je bencin za takole iti, tudi za možgane. Možgani, če niste vedeli, za svoje delovanje rabijo samo fruktozo in čisto nič drugega, ne pride v poštev, to je pa seveda v sadju. Tako da, po mojem sem odgovoril na tale vprašanje. No. Gremo naprej. Ja, mogoče še to, no. Če kakšne sendviče, sploh s sirom, salamo jeste, paštete in podobne stvari, to ti vse obleži v želodcu. Ne. Tudi če vi ne čutite, to 100% obleži v želodcu, zato ker enostavno se to toliko časa prebavlja, da sicer ti da občutek sitosti, ampak telo ima zelo malo od tega, no, energije. Več v bistvu energije porabi, da to prebavi. Zato tudi ponovadi, saj jaz sem čutil, no, po prvem obroku, tudi ko sem razne ture delal, še preden sem takole jedel, enostavno sem čutil, da mi je energija padla in da je bilo ono pol. Zdaj pa tega ni, no. Tako da. Meni kar dela. Pogled proti Prisojniku. Pa še malo navzdol. Pogled na slap. Da je prav prijetno tale med cestni hoditi. Smo pa tlele v Krnici, lahko bi rekel v objemu samih mogočnih gora. Prisojnik sem že omenil, je tamle, takole je Razor gor, potem je pač Kriška stena, ne vem, če se bo že videl, Špik je kele gor, potem tako zadnje Škrletica, tukaj gor je Dolkova špica, oziroma Dolkova špica je malo zadnji na robu, so, ne vem, pač tudi neke špice, no, ampak vse to je 2400 plus, tukaj smo res v objemu najvišjih gora v Julijcih. Da se nam kdo obregnil, no, smo med najvišjimi gorami, no. Vem, da so še više v Julijcih, ampak tukaj so pa tiste med najvišjimi. Tukaj pa, če se boste ustavili pa malo pogledali, pa praktično vedno vidiš kakšnega kozoroga ali pa gamsa.
Tudi zdajle so, ampak ne vem, če se jih bo na ekranu videli. Zdaj sem pa na platoju, še tamle po melišču gor se vzpnem, pa grem v steno. Tole pa drugače Krnica. Se pravi konec doline, ki obdajajo takele stene. Sem pa zdajle enega gospoda srečal, zgovornega s to uro, že v, se pravi, 80 letih, se pravi starejški 70, in pravi, da odkar je v penziji, da si cilj zadal, da čim več 2000 obdela, pa da bo fit, da bo hodil vsaj kaj do 80. Je rekel tudi, da ki je v fabriki delal, da je imel, mislim, da je rekel 96 kil, zdaj jih ima pa 20 manj, nekaj takega. V glavnem je pa dosti preprosto, uno malca seveda je nehal jesti v menzi, kar veliko naredi, če v štarijah jeste, to je pač roko na srce en sam strup, pa kakorkoli si hočete zatiskati oči. In veliko sade je, pa prav 3 obroke na dan. Jaz jih bi sicer kakšnega več, ampak če ti gre skozi, pa ti paše, je to čisto super. Ja, gospod gre pa zdajle gor čez Kriško steno, šel pa verjetno na Križ. Stenar, bovški Jamsovec, pa na Kriških podih prespal, jutri pa čez Razor, pa planjo na Vršič. Se pa zelo lepo tlele vidi, tale svež kamen, sem ga že, mislim, 3 leta nazaj, da sem šel tlele, že omenjal, je pa tistgale podor tamle gor. Je pa tako, kot ponovadi, tam v steni izgleda ena majhna fleha, tukaj je pa cel meliše samo tega kamna, tako da res je neverjetno, koliko kamnov pride s tazga majhnega podorčka. Tukaj po melišu vas unala markacija, pa tudi potka, kar vabta, da greste. Tukaj ampak meliše je za dol super, za gore boljši po markacijah. Tukaj desno. Zdaj se pa počasi treba dati v gorniške nastavitve. Zdaj v steni kar nekaj kozorogov vidim. Tam gor kukajo. Upam, da ne kaj prožili kakšnega kamna. Kva to graj. Noro. Je pa tole spet eno takih poti, ki gre gor cikcak po steni, in če so ljudje pod tabo, treba biti previden, kako hodiš, da ne prožiš kamnov. Če pa že sprožiš, pa tako, kot sem že parkrat rekel, se orenk zadereš, pazi kamen. In če na primer si ti spodaj, pa to slišiš, se čim bližje k steni pomakneš. Ne gledati gor, kva bo, ne, ampak steni se pomakneš, pa poslušaš, če se kaj vali dol. Tako da, nasveti Petra. Vedno mi je prav neverjetno, tele stene, ki jih od spodaj gledaš, izgleda tako neprehodne. Pa ki si not v steni, je pa toliko veliko hoje, sploh ne poplezavanja, je prav neverjetno. So res mojstri bili teli markacisti, so tele poti našli, pa jih tudi naredili.
Pa s tisto opremo včasih, ne. To so bili norci. Par odsekov je tudi teklenic. Pogled v Krnico. Tole pa desno bo Prisojnik. Tole levo mislim, da še ni čist Razor, ampak proti Razorju. Karkoli pogled, počasi pa bližam že vrhu stene. Še pogled v Krnico. In tukaj, če ne boste prav pozni, vas bo prvi začel sonček božati. Tako da vzpon tlele je precej prijeten, kar se temperatur tiče, seveda če ni mraz. Zdajle pa čez minutko ali pa dve pridem pa na razpotje, kjer bom jaz zavil levo proti Škrletici. Gremo pa lahko malo panorame. Desno Prisojnik, tole Razor, tole, ne vem, kako se že imenuje. Tukaj gor so Bovška vratca, pa je križ, tam nazadnje je pa Stenar. Prvi pogled v vrata, in pa spet kmalu prišel do enega razpotja, kjer bom šel tule gor proti Dolkovi špici. Še 3 urce ne bi bilo do Škrletice. Tukaj se je oprečal, polkele, pa gor po tem melišču, pod Dolkovo špico, pa verjetno še gor skočil, pa se malo nazaj vrnil in pol spust pod Škrletico. Pogled na križ, Stenar, za njem je Triglav, tamle nad Krederco je pa zdajle helikopter pristaja, oziroma nekaj pripeljal. Pa je pa tole dol vrata, gor, tole je Begunjski vrh, zadnje pa Rjavina. Kar tlele gor. Sploh jih nisem opazil. Zdaj pa nekaj slišim, da nekaj šumi. Evo pa kozorogi. Pogled proti izhodišču. Tamle je tudi že Jalovec. Tole je Razor. Desno od njega je Bavški Grintovec. Tukaj po tem melišču, če pa nimate palc, ste ga pa vrenk najel. Tale je naravnost Kanjevec.
To pa že poznamo, ne? Nekih 15-20 minut do vrha. Prvi pogled na Kraljico. Dobrodošli, 2591 metrov visok, Dolgova špica. Gremo kar takoj razgled, ne? Rjavina, ponovno Krederco, Triglav seveda, tale Stenar, pa potem je Bovški Gamsovec, pa naprej je Pihovec, tale prtle je Križ, zadaj Kanjevca oziroma oba vrhova, tale je Zadniški ozebnik, pa potem greben Lepošpičja, se je Krn tamle dol, tole je Razor, za njem oziroma desno od njega je Bavški Grintovec, pol čisto zadaj je Kaninsko pogorje, pred njem je ta Loška stena, pa ne, Bricelj, ki je tule tako bolj desno, malo za Jalovcem. Jalovec, desno Mangart, vmes je pa, ne vem, a je Viš, po mojem, da je Viš, ali pa Montaž. Tole pogled proti Ratečam, zadaj je Dobrač, razgledi so pa fantastični, spet je nor dan. Evo, tik tak pa bomo tamle gor. Zdaj se moram semle dol na tale melišča spustiti, tukajle, pa vstopu v steno. To, ajde še zaključimo krog. Tukajle dol, tole je Golica, Stol, pa zadaj so pa te visoke kamniške, spodaj Vrata, tole pa Gorenjska ravnina oziroma Ljubljanska kotlina.
Evo ga, to je to. Pičimo naprej. Proti Škrlatici. Sem pa zdajle 4 banane sem pojedel, malo popil, malo se spočil, pa gremo. Zdaj pa začenjam del poti, ki ga še nisem prehodil. Vse ostalo od tega, kar bom prehodil, sem že naredil. Tukaj leta kar precej zoprn šuder zgleda za dol. Še po tele melišu dol, pa prečenje, pa spet gor. Zdaj pa, če sem do tukaj srečal samo tistega gospoda, ki sem ga omenil, pa zdajle na vrh me še ena punca tudi ujela. Na Dolkovi špici je tudi štartala dol z doline, mislim iz Krnice. Tlele dela bo sigurno precej več ljudi, čeprav Škrlatica proti kakšnemu Triglavu, Mangartu, mogoče tudi Jalovcu ni toliko obiskana. Pa začnimo z vzponom na Škrlatico. Še prej se odrediti pa v gorniške nastavitve. Palce pa idite kar tlele pustil, ker da sem siguren pridem nazaj. Pa bomo pa videli, če gremo isto pot nazaj, ali sem dol proti bivaku spustil, pa pol malo krožen naredil. Bomo videli, kako sem počutil. Še pogled nazaj. Pa sem pri prvi jeklenici. Drugače pa na Škrlatico niti ni ne vem koliko jeklenic. In zato po mojem mnenju ti samorovalni komplet ne pride prav nič prav. Enako je z Kriško steno. Zelo kmalu pa pridemo tudi do najzahtevnejšega dela vzpona. Tole prečenje, vsaj po mojem mnenju. Tole pa pogled na najvišje nemarkirane vrhove v Sloveniji. Na Rokave. Moram pa malo pohteti, ker se nekaj začenja oblačiti. Še malo. Je pa tukaj pot že veliko lažje, kot pa spodaj. Ta srednji del vzpona je bolj tako poplezavanje, pa normalna hoja, pa tudi zgornji del nekaj dosti drugačno. Okoli 2600 smo visok. Dobrodošli na drugem najvišjem vrhu Slovenije. 2740 visoki Škrlatici. Pa dajmo razgled začeti tam, kjer sem turo začel. Tukaj spod na Ruskem križu, oziroma tretja serpentina Vršiča. Tema pa tole greben Ponc, pa Mojstrovke, Mangart, Jalovec, zadnji, mislim, da je tole viš, da se vidi. Polči zadnji je Kanin, Loški greben, Bavški Grintovec
Razor. Sem pa gliše prav-cajt prišel. Tam dol smo že vse obdelali. Tole je Triglav seveda. Evo ga, Aljažev dom v Vratih. Imamo še malo pogleda proti Gorenjski ravnini. Tole je pa Kepa. Gremo še kaj narod. Tole je Špik. Pol pa... Tole se bojim... Tole je Martuška Ponca. Ja, pa oltar. Tle zadnji so pa rokavi. Zdaj mislim, da je tako, no. Tole je še selfie z vrha. Zdaj sem bil 45 minut tule gor. Kar hladno ratalo, ampak zdaj se je spet sonček pokazal. Grem pa vseeno dol, ker me čaka še kar dolga pot. Meni se zdi, da glih, ko sem timelapse snemal, je bil najbolj v oblakih.
Zdaj sem pa verjetno po teli potki, ki se spodaj vidi, spustil do bivaka 4, tlele, ki je za ovinkom, pa sem pa gor nazaj proti križu pospel. Tukajle za ovinkom bo pa spet ona malo zahtevnejša zadeva. Tudi škrlatica ima svoje naravno okno. Ljudje še kar gor hodijo. Zdaj treba pa samo še slediti markacijam dol do Melišča. Pa kele dol proti vratom. To je to, kar se škrlatice tiče za danes. Sem na Melišču. Palce vzamem, se dam v pohodniške nastavitve. Sicer tale Melišče zelo vabljiv zgleda, ampak moram malo supergice šparati, tako da bom šel kar okoli. Če bi hotel iti po isti poti nazaj, bi pri temule velikemu kamnu mogel spet gor zaviti. Tole pa še pogled na Kraljico. No, tega pa še nisem videl. Lepo potoček not teče. Na eno stran tak razgled. Na drugo pa tak. Tle se najverjetneje poslovim Triglava za danes. Tamle je pa bivak 4. Pol bo treba pa kele gor. Pot za vrata pa za križ. Pojmo not pogledati. Zelo špartansko, ampak služi svojemu namenu. Takle pa pogled skozi okno. Pa še skozi drugo okno. Zdaj sem že na razpotju za Dolkovo špico. Tako da je moj krog za danes zaključen. Mogoče, če se mi bo dalo, moram na uro pogledati. Skočim še na križ. Sem na razpotju. Naredim 2 požirka, razmislim. Super je tale snowmanki. Zdaj, ko prihajajo hladni dnevi, če bi imeli kakšno termovko ali pa termoposodo za jesti, se pravi foodie,
Pejte na snowmonkey.com, v opisu imate. In s kodo v naravo imate 15% popusta. Hvala mi boste naslednjič rekli. Mislim, da imam več kot zadosti časa, da skočim še kaj gor. Gremo. 4 ure do Krnice lahko. Pa moram pa kar pohteti. Tole dol je pa Trenta, Zgornje Kriško jezero, ki je najvišje jezero v Sloveniji. Tamle je Srednje Kriško, pa Pogačnikov dom na Kriških podih. Kakšen razgled. Ni bilo zadnjič Triglav, prej, kot sem rekel. Tukaj je še malo poplezavanja, pa smo pa gor. Dobrodošli še na križu. Gremo še tle panoramco. Tle se pa najlepše vrata vidi. Je kar povlačil se, ne? Tale bohinjske oziroma tistele kobariške, tolminske so kar fino v oblakih. To je to. Tukaj se nisem prav dolgo zadržal, zato ker grem kar naprej. Spet razpotje, gremo za Krnico. Moram pa pohvaliti tlele gor, cel krog, ko sem šel Dolkova špica, Škarotica in sem nazaj gor, so lepe markacije, dokaj nove, tako da vsa čas, bravo. Na robu Kriške stene, gorniške nastavitve in gremo v daljina. Tale mislim, da je pa najbolj divji pogled v celi steni. Konec Kriške stene. Zdaj pa v pohodniške nastavitve, pa dol. Ta zvok pa vedno rad slišim. Tako da bom tam dol se malo napojil. Vsega skupaj sem imel s sabo liter pa 3 deci soka. Pa tam malo višji sem dokončal, oziroma sem ga spil do konca. In to je tudi dobra stvar sadja, ker te hidrira. Vse ostale stvari, ki sem jih naštel, kruh, meso, salame, sir, vse to te kisa, to pa pomeni dehidrira in potem seveda treba piti toliko več vode, oziroma tekočine.
Thanks. Enjoy. Sem pričakoval malo bolj mrzlo. Tale skok, oziroma te skoki v vodo so pa prav pikane. Prav božjega zaključka ne bi mogli biti. No. Pa še všeč mi je, da ni toliko mrzla, kot sem pričakoval. Sem mislil, da me bo stresel na polno, ampak bilo kar znosno. Tura super. Glede na to, da sem šel na Kraljico, je seveda kraljevska. Muhe me malo nagajajo. Tehnično seveda zelo zahtevna, sam vzpon na Škrlatico je zelo zahteven, ampak sem že med turo razmišljal, da mi je pa križka stena je težja kot pa Škrlatica. Sploh spust po križki steni je tako na mestih je kar malo zoprno, ampak pa tudi precej izpostavljen. Tisto, kar sem posnel dol, ne vem, kako se bo to na kameri videlo oziroma na ekranu, ampak tam je kar tako, kar zračno. Vreme, pišuka, super je bilo. No. Škoda, ker je gor na vrh je bilo kar hladno, ker se je tisti oblak naredil, da nisem bil mogoče pol urce prej gor, bi imel skozi sonček, ampak tako pa mogoče bojo timelapsi lepši, ko bojo tisti oblaki se premikali, pa sem pa kaj šopali. To, tudi tehnično smo rekli, zelo zahtevna, fizično pa tudi zelo dolga. In predvsem to, meni je to najtežji, ko greš gor, pa pol dol, pa spet gor, pa spet dol, pa spet gor in se matraš telo, mislim matraš. Meni je to bolj zahteven, pa če greš sam gor, kakor gre, pa si gor, pa greš dol. Ampak je pa taka tura bolj pestra, no. Tale je bila kar razgibana in jaz sem zelo užival. Zelo lepa narava, nisem prav veliko ljudi srečal. Tam na Škrlatici sem verjetno 25 ljudi srečal, kaj takega, no. Drugače pa po križki steni gor, ko sem šel 2, pa za dol tudi isto 2. To je bilo pa vse. Mislim, da bo to, ne. Zahvalil bi se vsem, ki me podpirate na Buy Me a Coffee. Tako kot sem rekel, za dron smo že zbrali, ampak zdajle bom rabil pa nov računalnik za en laptop za urejanje videov, kjer pripravljam eno presenečenje za pozim in bom rabil laptop, ne bom mogel na tem stacionarnem računalniku delati, ker bom odsoten in če hočem videe delati, je to nujna investicija in bom zelo hvaležen, če boste tudi tle sodelovali. No. To, dajte kakšen komentar, ruknite dol, seveda like, jih bom vesel in to bo to, ne, za to turo. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, uživajte, koga objemite, pa se kmalu vidimo. Čau!